ravno v tem času, natančno 20 let nazaj, je recimo slovenski parlament še razpravljal, oziroma ustavna komisija v slovenskem parlamentu še razpravljala o simbolih, ne? Še okrog tega ni bilo možno, da se z dvotretinske večine in tisti, ki so pripravljali razglasitev samostojne države, niso vedeli, ali bodo sploh imeli zastavo, ki jo bodo dvignili na drog. Politika ni bila enotna takrat, tudi danes ni. Ljudstvo pa je bilo enotno in iz te enotnosti ljudi bi se dalo potegniti formulo tudi za reševanje težav, katerih danes stoji. Kaj se lahko naučimo iz zadnjih 20 let za naslednjih? No, iz tega začetka, ne, pred 20 leti, ko je Slovenija nastala, se lahko naučimo tega, da se v pravem času splača tvegati in da je korist takšnega tveganja neizmerna. Hkrati se lahko naučimo seveda, da če zamudiš pravi trenutek, se lahko nikoli več ne vrne. Iz 20-letnega razvoja pa lahko potegnemo dobre in slabe izkušnje. Jaz bi si želel, da se prihodnost vežemo tiste dobre. Mogoče samo še to, gre za združenje vrednot slovenske osamosvojitve. Katere so tiste vrednote, ki so bile morda pred 20 leti nekoliko bolj spoštovane, danes pa so morda že nekoliko pozabljene in bi bilo potrebno ponovno odmeniti? Predvsem je šlo za pogum, trdo delo in združevalnost. Vse to potrebujemo tudi danes. Če tega ne bilo pred 20 leti, Slovenija ne bi bila.